Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali prikupnega petelička, ki se je zaljubil. A vendar je njegova izbranka precej drugačna. Ker pa pregovor pravi, da ljubezen ne pozna meja, verjamem, da sta zaljubljenca srečna še danes. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti slovenski pravljici z naslovom Petelinček se zaljubi. Za kurnikom je bila mlaka, ki sta jo obraščala močvirska trava in trstičje. Tam so gnezdile race s svojimi mladiči. Na pomlad je petelinček opazoval, kako je mama raca učila svoj zarod plavati. Ni in ni mu šlo v glavo, kako jim to uspe. Saj je že večkrat poskušal, a se je zmeraj, ko je krimpolce pomočil v vodo, kar naježil od mokrote. Da bi stopil malo globlje, niti pomisliti ni upal. Račke pa so plavale z ene strani mlake na drugo stran, se potapljale in veselo gagale. Na suhem so nato otresale svoje perutničke, da so kapljice pršile vse naokoli in poškropile tudi petelinčka. Le kako lahko tako majhne plavajo kar čez celo mlako? Se je na glas spraševal petelinček. Mama ga je potem poučila, da račke nimajo krempljev, ampak plavutke, s katerimi odrivajo vodo in drsijo po gladini. Kokodak, med tvojimi kremplji ni plavalne kožice, zato ti noga potone. Kure pač ne znamo plavati. Petelinčku ni dalo miru. Še in še je hodil opazovat račke in upal, da se bo morda le lahko tudi sam naučil plavati. Tuhtal je o tem, medtem ko jih je občudoval, kako so z vsakim dnem znale kaj novega. Potopile so svoje kljunčke in glave globoko pod vodo in z dna nabirale hrano. Minili so tedni, a petelinček kljub želji, da bi splaval, ni zmogel moči stopiti v globljo vodo. Ha, gaga, si pa res zabaven. Kaj nekega dne je ogovorila račka. No, saj vem. Jo je sramežljivo pogledal od strani. Tako rad bi se naučil plavati. Plavanje je najbolj enostavna reč na svetu, mu je zatrdila račka. Naučila te bom, preden prešteješ do tri. Je bila prepričana. Toda v naslednjih dneh je ugotovila, da ne bo šlo tako zlahka. Petelinček se je bal, da ne bi utonil. Zato sta se na bregu mlake raje pogovarjala. Račka mu je pripovedovala, kdo vse živi v vodi, kakšne so poti med travo in trstičevjem, pa tudi o tem, kakšen je svet pod vodo. Vsak dan je petelinček komaj čakal, da vidi račko. Ko je plavala čez mlako, mu je srček začel hitreje biti. In zdelo se mu je, da niti ena putka na tem svetu ni tako lepa, kot je ona. Nekega dne ji je to tudi povedal. Veš, tako lepa si kot sonce. Edino sonce je še take barve. In če se sonce skrije za oblake in ti priplavaš, se zdi, da je posijalo drugo, še lepše sončece. Tudi jaz sem vesela, ko te zagledam na bregu in vem, da me čakaš, mu je odvrnila račka. Občudujem tvoje pisane barve in rdeč grebenček na glavi. Noben racak ti ni podoben. Petelinček se je zvečer ves blažen vračal v kurnik. A preden je vstopil, je zaslišal kokoši, kako so opravljale. Naš mali se je zaljubil, je izkokodakala ena. Ja, na ves glas se ji dobrika, kako lepa je. Lepa si kot sonce, je druga oponašala petelinčka, visoko dvignila kljun in se je kokodajsajoče zahihitala. Ljubezen je slepa, je zakokodakala tretja. Bo že še spregledal, da ni prava zanj.
Ljubezen je kot voda, nevarna, če ne znaš plavati, je modrovala stara kokoš. In naš petelinček zagotovo ne zna plavati. Kokodak, kokodak, je hripavo dodala. Sklonjeno glavo je stopil k mami. Sranga je bilo, da so ga spregledale. Pa, nikar se ne oziraj na nje, ga je mama potolažila. Najlepša na svetu je prav ljubezen, saj v srce pripelje nekaj lepega. Ga napolni srečo in veselje. Je zasanjeno zavzdihnila. Pa boš videl? Pa da boš vedel, ljubezen lahko gore premika. Mu je pomežiknila. Tega petelinček ni povsem razumel, a je pomirjen in srečen potonil v globok sen. Drugo jutro, takoj ko je odpel svoj jutrni obred na plotu, je odhitel do Mlake. Osupal je tam zagledal Račko. Danes sem te pa prehitela, ga je veselo pričakala. Imam prav posebno presenečenje zate. Pridi, ti pokažem. Zaplavala je čez Mlako, petelinček pa je stekel okoli na drugo stran. Tam je Račka iz trstičja potegnila majhno leseno korice, na katerega je bila pritrjena vrvica. Prosim, vstopi v čovnič, ga je povabila. Čeprav se je čovniček zamajal, je petelinček pogumno stopil van. Račka je s kljunčkom prijela vrvico, zaplavala in čovniček s petelinčkom povlekla vse do srede Mlake. Potem pa je plavala od enega brega do drugega, pa počez in nazaj in še in še. Oba sta neznansko uživala in petelinček je zdaj vedel, zakaj ljubezen gore premika. Prav zares čudovita pravljica, kaj ne? In še res je, ljubezen ne pozna meja. In vse pohvale petelinčku, da je odlično prenesel zbadeni kokoši iz kurnika, te pa seveda Rački, da je razrešila težavo s petelinčkom in strahom pred vodo. Res, izjemna pravljica o ljubezni, ki premika celo gore. Bravo! In kot sem rekla, verjamem, da zaljubljenca še sedaj srečno živita in uživata. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni ljubezensko obarvani pravljici z naslovom Zaljubljeni žabec. In naj vam prišepnem, tudi žabec se je zaljubil v Račko. Prijazen pozdravček vsem in iskrena hvala, da s takšnim navdušenjem spremljate pravljice v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte.